Dobro jutro, evo, prvi vlog iz Slovenije. Tlele imamo še, ne da se zumeti, našega sošolca Janija. Zdaj smo pa nazaj, ja, pri starem načinu življenja. Meni se ne dopade lih tako kot na Finskem, no, če sem čisto iskren. Ja, se vidimo. Patrik nas je končno pripeljal v Bistrico. Obalo. Jej, na obali smo. Jej. Morje. Hura. Morje. Tle morje, da pogledaj. Tle morje za ovinkom, sam čak. Tle za ovinkom, še malo, evo. Zdaj ga imaš. Tle je plaža. Plaža, ja, tle gor. Živjo, tle malo noga konička. Hoče iti ven. Han, pedi, punca nazaj noter. Nazaj noter, prosim. Ej, punca. Tako on bo šel z nami, zdaj verjetno domov. Kaj pa zdaj? A to mu vržeš travo čez, pa gre iskat. No, bomo šli po časi. Se vem, da nas imaš radim, da smo vsi friendi in tu sem ne veš. Uga, nekaj brizu nogo vnega. Hala, se vidimo. Jako. Ne. Gde je odpri hladilnik, samo da vidimo vsebino. Kako lepo ti šli? Jutarno in mi smo bili že en čas v pisarni in je hladilnik in noter so bile neke stvari, ko so zgnile. In zdaj je bil cel projekt, smo ga spravili sem ven in zdaj ga bomo spucali. Ok, zdaj bomo vrgli hladilnik v smeti. Ne, hladilnik ne, ampak. To je palo, ne. Ne. Še kaj smo se stavili. Danes smo prav pridni, malo dej. Pazi. Smo prav pridni, imamo čistilni dan, tudi samo naše v pisarno. Pazi, ja. Evo ga, čistilec Grega. Čistilec Grega, spet na dožnost. Evo, že je bolj podobno pisarni počasi. Ja. Ta pisarna bo bila zdaj v skupni uporabi, zato se trudimo vse počistiti, pa dekorirali bomo, da bojo videli, kdo stoji za temi stvarmi. Ja, seveda. Tako da, mislim, da vse kar potrudili. Smo pa tudi že tudi ful bogati drugače. Ne, zdaj tle. Ja, tu. Smo. Ed Nikolič. Tlele smo naredili tak oltarček v bistvu. Ni še končanje v izdelovanju. Na tleh bo pa tak armaflex, da boš lahko tudi pokleknil, ko boš molil bogovo. Evo, zdaj pa še demonstracija, kako bo to zgledalo. Molim za štirko par matematiki. Zdaj bo tega. Kdo bo štiri, sem ga gor mi nič pomagal. Jo, evo nas, zdaj se nahajamo trenutno na Krku, smo šli malo na dopust. To je spet naš prijatelj Jani. Ja. On je v bistvu tudi naš sponzor in investitor v vsej. Ja. Zdaj pa malo tlene na žarčku delamo hrane. To je sam za poženela. Ful cute. Račke v morju. Prvič vidim. Drugače smo pa šli zdaj malo pojest. Trenutno smo v Malinski in iščemo zdaj eno restauracijo. Evo, Jani se pripravlja, da bi šel noter. Grega se je odločil, da danes raje ne. Jaz pa sem se tudi že včeraj isto odločil, kakor danes. Se pravi, ne grem. V mojih seksih šlapah, mislim, niso moji v bistvu. Ampak so pa definitivno seksi. Štirka. Jaz dam plus štiri. Ni mrzla. Ni mrzla, ne. Res je, pa bolj topla kot včeraj. Si mislim, ja. Tako, to imamo tudi Maurico, pol gremo pa ukrat zaklad tja pod Maurico, da bomo imeli dosti denarja. Ne, res je, bolj topla kot včeraj. Ja? Če je dež padel. Pol pa gremo noter, ne? Dej, Luka, skoč. Ja. Dej, Luka, no? Ja? Ja. Ja? Ajde, Luka, dej. Ne sam biti lep, ampak dej skoč. To je ful nice. Napetost narašča. Ja. Po petih minutah stanja tlele. To še nič zgodilo. Je toplo?
dobro jutro, ura je 6. Koliko? Dobro jutro, ura je 6. 6 pa neki, mi se odpravljamo v šolo, počasi. Danes bo en čist navaden dan. Jutri pa gremo na... Dunaj! Dunaj, jej!